Ja, tudi ne. Ja, ja. Ne, vsi skupaj začeti vrst. Ne. Wow. Mislim, da smo se dobro odrezali, gledam tudi, da se nismo po sebi pripravljali oziroma nismo imeli generalke. Bo zihar nekaj komentiral. Bolj toplo bi bilo fajn, pa če ne bi bila ta glasba, tok na glas. Preglasna albanska glasba. Kaja, ti boš povedala kaj? Ne. Ты нос мастер, как стержек.